zdravnik je bil zelo predan svojim pacientom in potem en pacient je zbolel za določeno boleznijo in on v bistvu dejansko mu je potem probal najti to zdravilo. In kar se je zgodilo, je ta človek v bistvu je pač ta zdravnik naročil to tabletko in v bistvu, ko ga je človeku dal, je ta človek rekel v bistvu, to je bilo zdravilo prodasne drugače. Je rekel, super deluje, je bil navdušen, fantastičen in tako naprej. No, potem so mu pa s farmacije javili temu zdravniku, da imajo pa placebo efekt, pa zelo super deluje. In je potem v bistvu dal pacientu ta placebo in ta pacient v bistvu pride nazaj, pravi, to mi pa ni tako, sicer je bilo boljše, ampak ta zdravilo prodasno mu ni to delovalo. No, in kaj se je zgodilo? In potem je pač pogledal, da pač ta v bistvu placebo pač ne deluje to kot zdravilo, ampak potem so pa s farmacije javili, da so zamešali zdravila in da tisto prvo, ki je delovalo, je bilo placebo, tisto drugo je bilo pa zdravilo. In to, kar je dr. Valova rekla, temeljno vprašanje, torej, pacient ni vedel, a je placebo ali ni placebo. Zdravnik v bistvu tudi ni vedel, kaj se je potem zgodilo. In točno to, kar je rekla in točno, kar je bilo to prikazano, v bistvu ta ljubeča skrb, koliko smo prej pri dr. Dolores Krige rekli, ta ljubeča skrb do pacienta je ustvarila ta kanal, skozi katerega se je pacient pozdravil. Še druga zgodbica na hitro. Paul Solomon je bil, kar se tiče ene zdravil, je raziskoval te stvari in je bila ena velika zdravilka, ki je imela po nekaj tisoč ljudi na auditoriju in se pač je imela cel stadion in tako naprej. Tam so se množično dogajale zdravitve. Kaj se je dogajalo? Ljudje so v bistvu bili hromi, pa so v bistvu dobesedno stajali z vozičkom in tako naprej. No, ampak to je logično, ker ona je v bistvu obvladala te stvari in ko je prišla gor, je v bistvu imela dolgo tako belo, je delovala kot angel, potem je bila glasba taka, da so ljudje vsi prišli že v tako resonanco, ne. Potem v bistvu rekla, da so začeli peti, se pravi, združila energijo, potem naprej, naslednji korak, so v bistvu začeli po ritmih delati in tako naprej, ljudje so parali to vibro in so se čudeži začeli dogajati, ona rekla, tam je nekdo ostal z vozička in je prišel gor. No, ampak kaj je poanta zgodbe? Poanta zgodbe je, da v bistvu zraven Paula je bila pa ena gospa, ki je imela v rokah otroka, ki je bil, rečemo, 2 let star, 3 mogoče hrom. In v bistvu, ko je vsa ta energija se dogajala, je Paul ugotovil, da dejansko ta otrok se je začel prebujati, da v bistvu je ozdravel. In je hitro, ko je stopil dol, je hitro mu je pomagal, da je z nogicem delal korak po koraku, da je otrok ni padel šok, da je bolan, se pravi prepričanje in je shodil. Ampak nagradno vprašanje, ko otrok je spal, kako če ozdraveti? Mama je bila sicer budna. Kaj se je zgodilo? Odgovor je preprost. Mama, lahko bi rekla, da je začutila to ljubezen, ampak se je mama otroka že skozi rada, ta ljubezen je že skozi bila. Kaj se je v tem trenutku zgodilo? V tem trenutku se je zgodilo, je to padlo to vzneseno stanje in je ti strah za hip odšel in takrat je delovala ta zdravilna energija, ko je bila odsotna strahu in so se stvari zgodile.